Slovenija išče zmagovalca. Zastaje dobro voljo. Kje če jo pesem poješ, kad da bi jo pela Mojca v enem nočnem baru? Katastrofa. Jonas, Darja, Tina, Rej in vi. Petovir na poti v Azerbajdžan. Ajta. Kad začneš pet, dobim občutek, da pride en iz grozljivka. Oktobra ob 20. na TV Slovenija. Visija Eurovizija.